Za ZIG je zelo pomembno, da prispeva k uresničevanju razvojnih načrtov Bele krajine. To pomeni, da pripravlja takšne programe, ki prispevajo k razvoju turizma. Zelo veliko delamo tudi na podjetniških programih, sploh na tem razvoju podjetniške kompetence in samoiniciativnosti. Ugotavljamo, da nam Belokranjcem prav te kompetence primanjkuje. Seveda so tudi še različni drugi programi, ki spodbujajo lokalno samooskrbo, naravi prijazno kmetovanje in razvoj turizma. Zavod za izobraževanje in kulturo je javni zavod, ki ga je ustanovila občina Črnomelj, deluje pa na področju celotne Bele krajine. Gre za uspešen javni zavod, ker tudi v okviru svojega delovanja zelo veliko oziroma večji del sredstev pridobijo na razpisih, kar je izredno pomembno tudi strani sofinanciranja občinskega proračuna. Dejansko pokrivajo poleg izobraževanja tudi kulturo in ostale dejavnosti. Naj omenim to, da v zadnjem času se dela na podjetništvo, se pravi na podjetništvo z mladimi, na izobraževanje odraslih in na delo z ranljivimi skupinami, ker je nažalost zaradi ekonomske situacije tega na območju občine zelo veliko in pri svojih projektih so zelo uspešni. V zadnjem desetletju je med Belokranjci veliko zanimanja za programe z področja zdravega načina življenja. Zlasti radi telovadijo, se udeležujejo pohodov in pripravljajo domačo belokranjsko hrano. Programi samooskrbe vplivajo na ozaveščenost prebivalstva o pomenu lokalno pridelane hrane in spodbujajo k razvoju ekološkega kmetovanja. Pomembno vlogo pri tem imajo ugledni domači strokovnjaki. Vsebino ZIG-ove izobraževalne ponudbe bogatijo delavnice za obujanje in ohranjanje kulturne dediščine Bele krajine. V izobraževanju odraslih prevladujejo ženske udeleženke, moških je zelo malo. Kako privabiti in spodbuditi moške udeležence, še vedno ostaja ZIG-u strokovni izziv. Udeleženci se lahko pripravljajo za pridobitev različnih nacionalnih poklicnih kvalifikacij. Socialni oskrbovalec na domu, računovodja, zeliščar, ekološki kmetovalec, predelovalec sadja in mleka, lahko pa certificirajo svoje znanje za poklica romski pomočnik in romski koordinator. V osnovni šoli Semič delam kot romska pomočnica. Sodelovala sem že veliko drugih projektih, tudi v dveh projektih okrogu ZIG-a. Svoje znanje, ki sem ga pridobila, uporabljam vsakodnevno v svojem delu z otroci in starši. Programi usposabljanja za življenjsko uspešnost, kratko jim rečemo UŽUJI, so namenjeni osebam, ki si želijo pridobiti znanja in veščine za bolj kakovostno, aktivno in samostojno življenje. Za okolje so najbolj pomembne vsebine za razvoj podeželja. Za ZIG je zelo pomembno, da je prisoten v vseh krajih Bele krajine. To pomeni, da se izvajajo različne izobraževalne oblike, tako v manjših krajih, v vaseh, da je to razpršeno resnično po vseh belokranjskih občinah in na ta način se ljudem tudi fizično zelo približamo. Za ljudi je zelo pomembno, da smo odprti, da smo tudi odzivni na njihove predloge in da pripravljamo takšne programe, ki njih zanimajo in jim tudi koristijo, ne nazadnje, mogoče tudi za uresničevanje svojih poslovnih idej. Nam pomeni Društvo kmečkih žensk in pa občankam Semiča zelo veliko sodelovanje z Zavodom za izobraževanje in kulturo Črnomelj, ki nas povabijo k sodelovanju in pa nam ponudijo razne delavnice, predvsem čez zimski čas. Pri nas na Suhoru poteka kar veliko aktivnosti za naše prebivalstvo. Učimo se angleščine, plešemo belokranjske plese, pridobivamo nova znanja z področja zdrave prehrane in aktivnega življenja. ZIG na nas Polance ne pozabi ni po zimi, oni dosti hodijo k nam.
Več smo skepke harili, izsevičili v žbeli i tako, a i telovadimo skepsa. Imamo pa i krožek za študirat, no na tem krožki se tako uz angleščino vičimo iz zgodbe domačega kraja. Mi bi se radi, da bi to tako ostalo za sku, zato ker se drižimo različni ljudje i se tako vičimo drig od drigega. Belokranjci smo med prvimi začeli izvajati študijske krožke v Sloveniji. Namenjeni so odraslim, ki se želijo učiti drug od drugega in medsebojno izmenjavati izkušnje. So obarvani belokranjsko in so vpeti v domače okolje. Rezultat njihovega dela so publikacije, razstave in drugi javni dogodki. Really? Are you from Stari Trg too? Če prihajaš iz Starega Trga, no. Učenje angleščine je razpršeno po večjih krajih in vaseh. Belokranjci so prepoznali pomen znanja tujih jezikov, kar je pomembno za razvoj turizma in podjetništva pri iskanju in ohranjanju delovnih mest in osebnostne rasti. Glede na to, da smo prišli z nekako z zelo različnim predznanjem na ta tečaj, se bomo praktično vsi naučili vsaj tistih osnov, tako da tudi v praksi, ko se srečaš z angleščino, iz tega tečaja praktično lahko že uporabiš to znanje, ki je bilo tu pridobljeno. Vedno pride učiteljica pripravljena v razred, predhodno pošlje vedno gradivo, tako da je, da smo lahko, če želimo, seveda tudi ogromno doma delamo. V zadnjih nekih letih je veliko zanimanja za programe računalniške pismenosti, predvsem pri starejših odraslih in pri brezposelnih. Predvsem radi uporabljajo internet, elektronsko pošto, urejajo fotografije in ne gre pa seveda tudi brez družabnih omrežij. Za izvajanje računalniških usposabljanj ZIK uporablja učilnice v belokranjskih šolah in knjižnicah. Tako krepi tudi medsebojno povezovanje in sodelovanje. Program Centra medgeneracijskega učenja Bela krajina vsebuje pestre dejavnosti, pri katerih se povezujejo različne generacije. Poudarek je na izmenjavi in prenosu znanj med generacijami. Organizirani dogodki potekajo v sodelovanju s partnerskimi organizacijami in posamezniki prostovoljci. Člani univerze za tretje življenjsko obdobje so med najštevilčnejšimi udeleženci na ZIK-u. So vedoželjni in zagnani. Radi sodelujejo pri oblikovanju novih programov in tako so ustvarjajo izobraževalno ponudbo za odrasle. V okviru univerze imamo ogromno najrazličnejših predavanj in delavnic na temo ročnih del, zdrave prehrane, gibanje za zdravje. Imamo, so tudi družabna srečanja, kjer izmenjujemo svoje znanja, pa izkušnje in to delimo med seboj. V zadnjem času pa je velik poudarek tudi na prostovoljno delo, kjer mi starejši prenašamo izkušnje na mlajše rodove. To je pa tudi pomembno za nas, da ohranjamo kondicijo v teh naših zrelih letih. ZIK je v Beli krajini edini izvajalec programa Osnovna šola za odrasle. Oddelki so organizirani v vseh treh občinah, v Črnomlju, Metliki in Semiču. Šolanje je za udeležence brezplačno, ker ga sofinancira Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Že vrsto let delam v osnovni šoli za odrasle. To je zame precej zahtevno delo, ampak tudi velik izziv, zato ker imamo veliko individualnega dela. Veliko se pogovarjamo o življenju, o poti, ki jo so pripravljeni še narediti do končne izobrazbe. Veliko delamo na funkcionalnem znanju. Spremljamo aktualna besedila in potem delamo s temi aktualnimi besedili. Predvsem vidim, da jim moram
povedati in dati vedeti, da so vredni, da so sposobni in da imajo odprto pot naprej v življenje. Nikoli ni prepozno, da se vključiš v osnovno šolo. Sedaj, ko imam zaključeno osnovno šolo, bom lažje našel zaposlitev. ZIK se odziva na visoko stopnjo brezposelnosti v Beli krajini. V sodelovanju z Zavodom Republike Slovenije za zaposlovanje izvaja različne programe, ki prispevajo k večji konkurenčnosti brezposelnih oseb na trgu dela. Z Zavodom za izobraževanje in kulturo Črnomelj sodelujemo že preko 20 let pri izvajanju ukrepov aktivne politike zaposlovanja. Najdlje sodelujemo pri izvajanju programov javnih del, v katerega smo v vseh teh letih vključili že preko 60 brezposelnih oseb. Dobro sodelujemo tudi pri izvajanju programov izobraževanja in usposabljanja, kot so priprave na nacionalno poklicno kvalifikacijo, institucionalno usposabljanje in razne motivacijske delavnice. Ti programi so zelo zanimivi in koristni za naše brezposelne, saj si v zelo kratkem času pridobijo nova znanja, veščine in kompetence, s katerimi lažje konkurirajo na trgu dela. Izkušnje kažejo, da ljudem manjka znanja in poguma za razvoj podjetniških idej, zato večina programov za brezposelne vsebuje teme z tega področja. V programu sem pridobila veliko podjetniškega znanja, predvsem me je najbolj pritegnilo trženje, kot analiza že obstoječega trga, kalkulacija cene, kako izdelek dobro predstaviti širši javnosti. Pridobljeno znanje mi je prav prišlo tudi pri razvoju moje dejavnosti. Tako sem začela razvijati izdelke z elementi tradicionalne kulturne dediščine. Vsem udeleženim veliko pomenijo slovesnosti ob zaključku izobraževalnih programov, ki so priložnost za strokovno evalvacijo in motivacijo za nadaljnje izobraževanje. Priseljenci lahko na ZIK-u pridobijo potrdilo o znanju slovenščine na osnovni ravni, ki ga potrebujejo za pridobitev slovenskega državljanstva. Zavod za izobraževanje in kulturo iz Črnomlja je že dolgoletni sodelavec Centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik, ki deluje na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. Naše sodelovanje, res odlično moram poudariti, sega že v 90. leta, začetek 90. let, ko se je vzpostavljal v Sloveniji sistem certificiranja oziroma preverjanja in certificiranja znanja slovenščine kot drugega in tujega jezika. Z ZIK-om pa sodelujemo tudi pri drugih večjih ali manjših projektih in moram reči, da je sodelovanje z njimi res prijetno, včasih lahko rečem nepogrešljivo. Nekateri priseljenci pa ne potrebujejo uradne listine. Pomembno jim je zgolj znanje slovenščine kot podlaga za uspešno vključevanje v družbeno življenje in učečo se skupnost. Na ZIK-u se učim slovenščine, da se lahko pogovarjam z sosedi, se znajdem v trgovini in ne nazadnje, da lahko svojo kulturo predstavim Belokranjcem. Izobraževanje odraslih udeležencev s posebnimi potrebami v različnih programih vpliva na dvig kakovosti njihovega življenja in večjo družbeno vključenost. Varstveno-delovni center Črnomelj že 13. leto sodeluje z Zavodom za izobraževanje in kulturo, predvsem na področju priprave programov in različnih izobraževalnih vsebin za naše uporabnike, torej odrasle osebe z motnjo duševnim in telesnim razvoju. Gre pa tudi za vsebine, kjer potrebujemo dodatno pomoč zunanjih strokovnjakov. Že nekaj let se redno izvaja računalniško opismenjevanje z angleščino in učenje ljudskih belokranjskih plesov. ZIK nam je veliko pomoč pri pripravi različnih predavanj za naše uporabnike, njihove starše in zaposlene. Zadovoljstvo naših uporabnikov in pa vključevanje v okolje njih samih je vsekakor dokaz za naše odlično sodelovanje. Računalništvo na ZIK-u že obiskujem 6 let. V tem času sem se veliko naučila ravnanja z elektronsko pošto, iskanje po internetu, pisanje besedil. Poleg sem se tudi veliko naučila, tudi veliko angliških besed. Všeč mi je pa, da
da rada poslušam, naprimer, ko je na YouTube kakšna muzika ali pa rišemo, se imamo dobro. Usposobljeni strokovni delavci Zika nudijo informiranje in svetovanje o možnostih izobraževanja in usposabljanja različnim ciljnim skupinam. Svetovanje z področja učenja in pomoč pri učenju izvajajo mentorice učne pomoči. Udeleženci izobraževanja se lahko samostojno učijo v središču za samostojno učenje, kjer uporabljajo računalnik, gradiva in dobijo nasvet mentorja. Pri prepoznavanju lastnih znanj in zmožnosti ima pomembno vlogo postopek vrednotenja neformalno pridobljenih znanj. Udeleženci pridobijo mnenja o svojem znanju, kar je podlaga za nadaljno izobraževalno pot in zaposlovanje. Podjetje Adria Dom sodeluje z Zavodom za izobraževanje in kulturo Črnomelj, predvsem na področju izobraževanja zaposlenih. Večje in uspešno sodelovanje pa smo realizirali v okviru projekta vrednotenja znanj, v katerega se je vključilo okoli 30 zaposlenih. Menim, da je partnersko sodelovanje izobraževalcev in gospodarstva izjemno pomemben dejavnik pri odkrivanju in razvoju kadrovskih potencialov. ZIK je na področju promocije kulture učenja v Beli krajini povezal številne soustvarjalce v okviru aktivnosti Tedna vseživljenjskega učenja in Parade učenja. Odmevna promocija izobraževanja odraslih so tudi predstavitve izdelkov udeležencev na različnih razstavah in dogodkih. Zaključne konference so priložnost za predstavitev dosežkov in projektnih rezultatov ter za izmenjavo izkušenj. Zelo je pomembno povezovanje v okolju, česar smo se naučili že pri projektnem sodelovanju v zadnjem desetletju. ZIK se zelo trudi, da se povezujemo predvsem s podjetji, z drugimi zavodi, šolami, ne nazadnje z društvi, sploh društvih, ki delajo tudi na podeželju. V vsakem slučaju ugotavljamo, da je povezovanje tisto, ki nas vse skupaj vodi k uresničevanju skupnih ciljev. Tudi na področju razvojnih programov na nacionalni ravni in pri mednarodnem sodelovanju je ZIK strokoven in zanesljiv partner. ZIK je po svojem statusu sicer javni zavod, deluje pa kot podjetje. To pomeni, da deluje v finančno zelo nestabilnem okolju, da je zelo odvisen od pridobivanja sredstev na trgu, v zadnjih letih predvsem iz javnih razpisov, iz evropskih sredstev, in ravno to finančno nestabilno okolje je tudi velika ovira za delovanje. Srečujemo se z velikimi ovirami, ker težko tudi načrtujemo svoje delo. Ravno ta leta krize so prispevala k temu, da težko se potem tudi usmerjamo na vsebino, ker je cel čas nujno skrbeti za preživetje. ZIK je zavezan kakovosti, ki je postala način dela, ustvarjanja in razmišljanja vseh zaposlenih. Za Andragoški center Slovenije je ZIK Črnomelj pomemben in dolgoletni partner. Številni projekti in programi, ki smo jih zasnovali na nacionalni ravni, so prav s pomočjo zagnane ekipe ZIK-a zaživeli tudi na območju Bele krajine. Če pa iz lastne izkušnje povem, predvsem iz izkušnje sodelovanja v skupnih projektih, lahko rečem, da gre za ekipo, ki jo označuje predvsem zavezanost kakovosti in razvoju, odprtost do drugačnosti in skrb za vsakega posameznika, ki se pri njih izobražuje. To, kar se mi tudi zdi pomembno, pa je, da jih odlikuje tudi ena dobra mera tiste strokovne trme, ki je potrebna, da nisi samo pasivni opazovalec, pač pa nekak aktivni soustvarjalec okolje, v katerih živiš in delaš. In po mojem mnenju ZIK Črnomelj z to svojo odprtostjo v lokalni prostor, z nekim čutom do sočloveka in z svojimi dosežki, to zagotovo je. ZIK zagotovo je in zagotovo bo spoštoval svojo preteklost, saj na temeljih tradicije ustvarja sedanjost in gradi prihodnost.